Danes je bila moja hčerkica doma, tako da sva se odločila, da bova skupaj naredila trening, da mi bo pomagala, bo moja nosačica. Vmes mi bo kakšno mandarinco prinesla, pa ko bom imel pauzo, bo še malo brala, da mi bo trening hitrej minil. Julija, evo, trening danes v dnevni sobi. Moja pomagačica, snemavka, a moja mala miška Iris. Zdaj sem se zmenila, da mi bo rada težko nosila mandarine, da bom imel malo cukra. A ne, Iris? Ja. Hvala. No, miška je ugotovila, da švicam. In mi je prinesla prak, da bi lepo znoj tekel, kaj bi je zdaj z moje male miške. Evo, prvi interval 15 minut. Na sweet spot, 290 vatov. Pa vmes vsake 3 minute sprint na 6. 5 sekund. Zdaj pa 7 minut pa pol kole. In pa še pa tako interval. Pa tole bom dal dobro, prav miška? Ja. Čist mokre. Ko si je na zemlju spustila noč, si je družina Krstovic globoko odahnila. Miška, daj mi mandarinco, prosim. Že olupljena, tlele. Hvala, brez tebe mi ne bi uspel. Evo, trening je končan. Malo vožnje po Vatopiji, 3 serije po 15 minut, sweet spota. Zelo zanimivo, sicer se pozna, da je bolj vroče v dnevni sobi, ampak ob taki izjemni družbi je bil trening čist lahek. Tako da evo, prvi tak video, upam, da fajn uspe, pa da ga bo kdo do konca pogledal. Kakšen komentar se pa priporočam.